Pozdravljeni v eni novi epizodi Šaldo znervoziranih. Sej ne vem, kaj bi rekel in kako bi se loto, neč ostanite v cvetju. Sem rekel, da bi delal eno tako znervozirano štorijo s zivami, ne? Spet sem jem v opravka s zivami, sej ne vem, s kakšno besedo bi jih opisal, veste oni, ki kliče ste, ko vam nekaj nadela in se vam javi ena marineljca, tam se zi Ljubljane doma, ki ima na slušalke na glavi, in pol vena, orko, svet, vena ti bo rešila vse, kar imaš za rešiti. Vse probleme kličeš nju, Marijancu, in vena ti reši. Seveda prvo čakaš, poslušaš tako... Imamo invazione del campo. To je treba rešiti, ki mi muta mikrofon. Dobro, ma če si? Do zdaj te nisem videl in zdaj ne repiraš baleto. Ne bomo nič rešili, menda. Ki sem v Astu, danes valjda magično ni interneta. Zaradi okvare ba je. In tako Šaldo, res prav Šaldo zanimivo je, da že takoj, ko kličeš, ti vani pa vejo, da na področju Slovenije, ma ne, prihaja do moten in do okvar. In da ni interneta na področju Slovenije. Nekje. Zakaj bi vani bili specifični, če ti lahko povejo tako, kakor ti podars? Je gužva na avtocesti med Koprom in Mursko Soboto. Znajdi se. Ne? Stranka obveščamo, da prihaja do motenj na omrežju na področju Slovenije. Napake naši strokovnjaki že odpravljajo. Hvala za vaše razumevanje. Fankulo. In v glavnem jaz sem se pole ves jazen, zato ki je srabem internet za delat reči, ne? In sem rekel neč, bom jaz pa klical na ta B3, telefonski operater. Ta klic zgleda zmeri vlih. Dobar dan. V glavnem sem vam tel pa vedeti, da meni ne dela internet to doma. Bomo preverili, gospod. Bej, ja, vinečko preverite. Vam pa vem jaz. A mi date samo minutko, da jaz to strokovno preverim? Ja, vi tu strokovno seveda, vi kar vinečko strokovno preverite, vam dam minutko, ja. Aha, ja, vidim, da nekaj ne deluje. Ja, ste videli, da ne dela? Ste videli? Ja, tudi jaz sem videl, da ne dela internet. Ja, tudi jaz sem videl. Pero, strašno hvala, ki ste mi povedali, da ne dela internet, zato ko sem videl, da ne dela internet, pero, dokler mi niste vi povedali, enostavno nisem veroval. Jaz sem surfal brez valov. A bi mogoče lahko pogledali tretjo lučko na modemu? Tretja lučka na modemu gori rdeče. Aha, a ne gori zelene barve? Ne, ni zelena, rdeče barve je rdeča, ja. Sem skorih višen. Malo me barve tako, kakšen bot ima, ta je rdeča, pa me streli udari. A ste zihr, da je rdeče barve? Ja, prav, vidite, prav rdeče barva, rdeča, ko recimo Škoda Fabia Monte Carlo v reklami približno. Če ste gledali reklamo od Škode, je nekaj podobnega. Aha, ja, potem pa internet ne deluje. Rdeča lučka pomeni, da mi ne dela internet. Videste. A pol zdaj, če bi bila te zelena, mene bi delal internet v bistvu, tako da vse je v barvi, tista barva je najbolj pomembna. Videste, ma dokar nisem pa gledal lučke, ko sem rekel že prej, jaz sem surfal, jaz sem jih višel, da internet dela, nisem vedel, da moram prav samo na lučko se nanašati, sicer strašno hvala, da ste mi pa vedeli, no, ma lahko, kaj bomo ostaj zdaj? A bi vas lahko prosila, da nekaj naredite? Ja, pa vete, kaj moram narediti, bom naredil, strokovno bom naredil. A lahko prosim izklopite modem iz elektrike? Aha, ja, ta je una, Šaldo, strokovna. Aha, sklopit in nazaj vklopit. Aha,
Ja, zato je treba res biti strokovnjak. Čat, bom sklopil in vklopil. Evo, zdaj sem sklopil in sem pa čakal 10 sekund, kakor ste rekli, in sem nazaj vklopil. Aha, a zdaj morda dela? Ne, zdaj tudi še zmeri ne dela. Lučka je še zmeri rdeča in stvar ne dela. Aja, to bo pa potrebna res strokovna pomoč. Bom posredovala naprej. Aha, a še bolj strokovna pomoč, kakor je vaša pomoč strokovna. Aha, kaj to, recimo bomo dvakrat sklopili in vklopili modem, kako poleg je dvakratno strokovna pomoč? Ne, gospod, tole bomo pa posredovali našim strokovnjakom. Bom, ja, je vredi, vredi. Nasvidanje. Nasvidenje. Oh, kaj te pijaže, kar gledaš zdaj to? Ko če ti je všeč, bi ful pomahalo, če lajkaš, subscribeš in komentiraš. Ok, poveš dol spodi, vžana ful pomaha. In je zastoj. Tako nekako zgledajo vsi ti božji pogovori, ko vse, kar ti znajo ljudje povedati, je ste morda prvo uhasnit in šankat, uškat porko, ki bi vas sazi palentarjem, ko tu muho, ki mi leti to in jo bom bil prav hmali in pa jo bom spekel na hriljatini, razumeš? Prav boratala vehanka. In tako bi jaz stol kot te, v teh ponudniku. Uj, šenjor, kalma. Imam lovca na muhe, poleg tega sem kupil še eno mašino, sem dobil zniženo, v ahrarji jih je imel prav zaloviti muhe, pajke in take veslarije pa bajti. Ja, je taka mašina, čakajte, palidna. Daš, te ima dve baterije in pol van lujeve muhe. Ala, pet lovit muhe. Je tipa ku romba. Sam romba pa meta, ta lujeve muhe. Ja, nema pa customer supporta za to. Bharabo, ki ne dela prav, ima neke tike. Jaz sem šaldo znervoziran, meni mi grejo tako na jajca te ljudje, da vam ne znam pa vedeti. In pole sem še prašil, če zatrko ur, ki nemam interneta, če bo zatrko pole procentu nižja priložnica, in so mi rekli, da ne. Položnica bo nižja samo, če si 3 dni brez interneta. In če delaš v doma, moraš 3 dni ne delati, biti sklopljen se z sveta, zato ko namreč telefonski signal, da bi imel internet, je tudi lihen tako dober, kukor so dobri makaroni na Horenskem. Na gre. No va, in lih tako imam signal to. Tako da je prav napašta šušta. Tako da, dajmo. Jaz sem študiral tako, če bi naredili on protest varianta ali kakšne take, ne znam, nekaj bi treba ukrenuti v glavnem. In dajmo prvo sem posodelovati, jema ste tudi vi kakšne te šperjence, take posebne, napište mi spodi v komentar, da vržemo en deškoršo in da uoplevamo, kar se da uoplevati, ki počasi, sicer manj je vredi, jaz imam pole dosti materijala za vloge, samo nemam interneta in teh vlogov ne moram pole dent gor. In tu mi je nečko začelo dati sred zdaj. Tako da prvo ube muho, ki ta mašina za lovit muhe nahrije, bom mohel sam pa skrbeti, ko za vse ostalo. Bom sicer pravo enkrat uhasant in nazaj uvržgat, samo ne vem, če ima on off betunko, če bi ga vedel, bi že zalimal gor na off s zilepilnim trakom, da se ne uvržga slučajno šambot. Ma bom. Posmo detalje, v glavnem, danes je sreda, je dan, da smo malo znervozirani, ki meni so mi prav stopili na jajca, res. Tako da, joj, se pa gledam v kamero, se moram držati lepše. Vse se uvrn. Tako bom rekel, ostanite znervozirani, ki šambot pride prav, da malo uoplevaste. Se vidimo spodaj v komentarjih in sem že povedal, čau. Kaj je šla zdaj? Zdaj, ko sem neho, je henjela, ne? Je strela v darek.